kot avtor akcije človek tega kreativnega dela kampanje in seveda tudi podpiramo. Jaz podpiram akcijo človeka, sem v bistvu ponosen na mesto svoje in tudi da ponudimo drugim mestom neko zor, neko alternativnost s tem, kar smo mi. Sem humanist, kar je ljudsko minitivo. Rad bi, da bi se med ambasadorji vključilo 286 tisoč Ljubljančanov, ker se če bomo vsi v tej akciji, potem vandalizma ne bo. Zato pozivam vse Ljubljančane in Ljubljančane, čuvajte to mesto, to je naše mesto, to je edino, ki ga imamo in ne ostane tudi za naslednje generacije. Najlepše na svetu.